30. junija so poslanci na 54. nujni seji odbora Državnega zbora za zdravstvo obravnavali vladni predlog zakona o nujnih ukrepih na področju zdravstva. Glavni cilj predloga zakona je omiliti posledice, ki so nastale zaradi širjenja virusne okužbe s koronavirusom tako pri posameznikih, ki so uporabniki zdravstvenih storitev ali delodajalci, kot tudi na ravni izvajalcev zdravstvene dejavnosti. Po besedah Alenke Forte, državne sekretarke na Ministrstvu za zdravje, bo zakon omogočil bolj učinkovito delo v zdravstvu. Gre za ukrep nacionalnega razpisa za izboljšanje dostopnosti do zdravstvenih storitev. Poslanci se spomnite, da je bil PKP5 že sprejet tak predlog, vendar se je zaradi ponovnega izklica epidemije z 19.10. pač ni pristopilo k izvajanju, saj je bil ves zdravstveni sistem zablokiran z obvladovanjem zdravstvenih storitev zaradi povečanega COVID priliva bolnikov v bolnišnice. Ker je virus še vedno med nami in se napoveduje pač četrti val, je potrebno, da ustrezno uredimo financiranje presejalnih testov na COVID-19, kar bo seveda znova financiral proračun Republike Slovenije. Zaradi izklicane epidemije na področju uveljavljanja predpisane zakonodaje nekateri zdravstveni sodelavci niso mogli izpolniti obveznosti, tako da na področju izobrazbe zdravstvenega tehnika v poklic diplomirane medicinske sestre oziroma zdravstvenika je potrebno odložiti ta pogoj saj za leto dni. Seveda bomo še vedno potrebovali osebno varovalno opremo, ki jo bo država zagotavljala tako zdravstvenim zavodom, kot tudi zavodom, socialno-varstvenim zavodom. V ta hip se soočamo s hudo obremenitvijo zdravstvenih delavcev, z nezadostenimi potrebami po izvajalcih zdravstvene dejavnosti, predvsem na primarni zdravstveni ravni in v nekaterih specialnostih po bolnišnicah, tako da zakon iz 2017, ki določa odgovornega nosilca zdravstvene dejavnosti, pravzaprav ovira večjo bom rekla, intenziteto dela, sploh izvajanje dela v nekaterih specialnostih, zato je smotrno in rešujemo javni zdravstveni sistem s tem, da dikcijo odgovornega nosilca spremenimo v smislu, da ne bo pogoj več 3 oziroma 5 let delovnih izkušenj. Tukaj bi predvsem opozorila, kar je bilo glavno vodilo, centri za duševno zdravje mladih in otrok. Tam imamo mlade psihologe, klinične psihologe, ki dejansko ne morejo prevzeti svojo funkcijo vodenja tima pri obravnavi duševnih stisk mladostnikov in tega je še mnogo več, od okulističnih ambulant, ginekoloških ambulant, psihiatričnih ambulant, posameznih kliničnih oddelkov, radioloških oddelkov, ki ne bodo imeli zagotovljeno, ker ta zakon pač omejuje, kdaj je lahko nekdo odgovorni nosilec. Z novim zakonom se podaljšuje ukrep nadomestila plač delavcem zaradi odrejene karantene na domu ali nezmožnosti opravljanja dela zaradi višje sile, zaradi obveznosti varstva, ustavitve javnega prevoza ali zaprtja mej do konca leta 2021. Z namenom zagotovitve učinkovitejšega dela v zdravstvu omenjeni zakon prinaša tudi številne druge ukrepe. Slovenija nekako ni razvila svojega, bom rekla, informacijskega sistema do te ravni, da bi bila primerljiva z najbolj razvitimi. In NIJZ potrebuje razviti sistem, tako da bomo imeli v zdravstvu povezane zbirke podatkov, ki bodo seveda odločevalcem pomagale pri ukrepih načrtovanja zdravstvenih politik. To je tudi recimo podlaga, da imamo danes že dostopno to evropsko digitalno potrdilo, se pravi razvijanje sistema ZVEM, ki se je v teh 2-3 mesecih dogodil, je bil velik napredek za slovensko zdravstvo in smo stopili v korak z razvitimi evropskimi državami. Izkazalo se je, da je izredno pomembno pri obvladovanju epidemije tudi genomsko sekvenciranje, tako da le na podlagi tega, da neka država ve, a nekatere sev jo ogroža, lahko bolj intenzivno načrtuje tudi ukrepe. Epidemija je razgalila problem oskrbe prebolevnikov, namreč
V slovenskih bolnišnicah so se soočili s problemom, da je COVID bolezen tako zelo prizadela nekatere bolnike, da niso bili opolnomočeni za samostojno življenje in smo zato predlagali oziroma predlagamo ukrep podaljšanega zdravljenja po zaključenem bolnišničnem zdravljenju in to velja podaljšati še za naslednje mesece, zato da lahko pomagamo tem bolnikom, ki so zelo prizadeti po hujši obliki bolezni. Ministrstvo za zdravje si prizadeva povečati dostopnost do zdravstvenih storitev vsem državljanom in skrajšati čakalne dobe, ki so nastale v zadnjih letih. Predlog zakona zato podaljšuje ukrep nacionalnega razpisa za izboljšanje dostopnosti do zdravstvenih storitev tudi v letu 2022. Slovenija se sooča s problemom, da seveda že, bom rekla, sistemsko in posebej v tej epidemiji veliko izvajalcev ni izvedlo svojih programov, ki jih imajo sklenjen s pogodbo z Zavodom za zdravstveno zavarovanje. In če sprejmete dikcijo, da ustava zagotavlja zdravstveno varstvo, da zakon o zdravstvenem varstvu in zavarovanju določa pravice pacientov, pa se soočamo s tem, da preprosto dostopnost do zdravstvenih storitev, ko jih pacienti potrebujejo, največkrat niso pravočasne in se Slovenija sooča z čakalnimi dobami in z veliko maso pacientov, ki čakajo nad dopustno čakalno dobo in teh je po podatkih, ko se je ta zakon pripravljal, blizu 51 tisoč, se pravi nad dopustno čakalno dobo. In tukaj moramo pristopiti temu, da te čakalne dobe skrajšamo. Skupna vrednost ukrepov, ki jih prinaša zakon, je okoli 66 milijonov evrov. Po besedah državne sekretarke na Ministrstvu za zdravje se vlada zaveda vseh pomankljivosti sistema. Zakonski predlog pa je pokazatelj, da imajo resen namen za sistemsko izboljšanje slovenskega zdravstvenega sistema. V luči in pred očmi imamo pacienta, njegove potrebe, njegovo bolečino, njegov strah, njegovo čakanje v nedogled. Obenem, ko smo pripravili ta zakon, smo seveda imeli tudi namen, da povečamo dostopnost do teh zdravstvenih storitev in da bo ta obravnava naših zavarovancev tudi varna. Ukrepi, ki jih sedaj nastavljamo, bodo povečali kadre v slovenskem zdravstvu, in seveda, če bo več kadra, bo tudi delo v slovenskem zdravstvenem sistemu lažje. Zavedamo se, da so to res začetni ukrepi, da Slovenija in zdravstvo Slovenije stoji pred velikimi izzivi, namreč zanemarili smo razvoj zdravstvenega sistema in Slovenija bo morala pristopiti k takim spremembam, ki bodo zopet imeli v fokusu pacienta, njegovo pravico in dostopno in kakovostno zdravstvo. Predlog zakona je obravnavala tudi pristojna komisija Državnega sveta za socialno varstvo, delo, zdravstvo in invalide, ki je predlog zakona podprla. V razpravi komisije je bila izrečena podpora naslednjim določbam. 7. členu predloga zakona, s katero se še za eno leto podaljša rok, v katerem morajo zdravstveni tehniki in tehniki zdravstvene nege zaključiti formalno izobraževanje na dodiplomski ravni na področju zdravstvene nege, kar jim bo omogočilo nadaljnje delo na delovnih mestih diplomiranih medicinskih sester. Ob tem Sindikat zdravstva in socialnega varstva predlaga, da se kot presečni datum, s katerim začne teči navedeni podaljšani rok, šteje 15.6.2021. Predlaganemu podaljšanju roka veljavnosti izjeme od 3. člena Zakona o zdravstveni dejavnosti glede zahteve za odgovornega nosilca dejavnosti. S tem se bo po oceni Združenja zdravstvenih zavodov Slovenije omogočilo izvajanje pomembnega dela zdravstvene dejavnosti na primarni zdravstveni ravni, ki se jo izvaja v obsegu enega tima, na primer dispanzeri za žene, fizioterapija, klinična psihologija, psihologija, dispanzer za mentalno zdravje. Podpiramo tudi 22. člen predloga zakona in sicer zagotovitev sredstev za 10 specializacij z področja klinične psihologije. Strokovna javnost sicer ob tem opozarja, da bi bilo treba specializacije urediti sistemsko in na enak način, ko velja za zdravnike in zobozdravnike. Pri tem izpostavljajo specializacije iz klinične logopedije, medicinske biokemije, specializacije diplomiranih medicinskih sester. Trenutno se namreč navednih stroškov ne krije iz proračuna, ampak to je dolžni kriti izvajalci zdravstvene dejavnosti sami.
Podpiramo tudi 23. člen predloga zakona, ki se nanaša na dodatek za specializacijo iz družinske medicine, pri čemer so se tako člani komisije kot strokovna javnost spraševali, če bo slednja dejansko doprinesla k povečanju interesa za specializacijo iz navedenega področja. Tudi to problematiko bi bilo namreč treba urediti sistemsko in samo finančne spodbude ne bodo dovolj. Treba bo zagotoviti tudi boljše pogoje za delo ter splošne pogoje za življenje. Je bil podan predlog, na primer, da bi se rešilo stanovanjski problem tem zdravnikom, zagotovljena zaposlitev za partnerje v lokalnem okolju in tako naprej. Predlaga se tudi razmislek o tem, da se predlagani začasni ukrep dodatka v višini 20% urne postavke prelevi v stalni ukrep v okviru zakona o sistemu plač v javnem sistemu kot izhodiščno plačilo, pa tudi uvedbo podobnih dodatkov za druge deficitarne poklice, na primer na najbolj obremenjenih deloviščih v zvezi z zdravstveno nego, v okviru katere je kadrovska stiska prav tako zelo velika. Predsednica Zdravniške zbornice Slovenije Bojana Beović je v nadaljevanju izrazila upanje, da bomo epidemijo skupaj uspešno obvladali. V svoji razpravi je opozorila zgolj na določbo zakona, ki bi Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije dovolila v pogledu celotni centralni register podatkov o pacijentih za namen obračunavanja in evidentiranja storitev povezanih s COVID-19. To je neke vrste bianko menica, da bo zdravstveno zavarovanje pregledoval kompletno medicinsko dokumentacijo, sicer z namenom evidentiranja in obračunavanja. V tem zakonu je navedeno, da za potrebe obračunavanja storitev povezanih z epidemijo COVID-19, ampak seveda ta člen časovno ni omejen. Zato se nam zdi, da tak predlog v bistvu krši pacientove pravice oziroma posega v zasebnost, v podatke, ki niso povezani z evidentiranjem in obračunavanjem, ampak vsebinske strokovne podatke o pacijentih. In do sedaj poteka namreč ta nadzor tako z fizičnim vpogledom nadzornika, ki je zdravnik in ki ima posebno pooblastilo za poseben primer, da pogleda kartone izbranih pacijentov. To je seveda bistveno manj učinkovito, ampak v osnovi ščiti pacijentove podatke. Tako da bi predlagali, da se to določilo oziroma predlog, da se ti zbirke podatkov povezujejo in vzpostavlja ta avtomatizem, črtajo. V razpravi poslancev Državnega zbora so svoje kritike glede predloga zakona izrekli v nekaterih opozicijskih strankah. V Levici menijo, da so v zakonskem predlogu nastavki za nadaljno privatizacijo zdravstvenega sistema, predvsem s podaljšanjem razpisa za skrajševanje čakalnih vrst. S tem so pokazali, da jim ni mar za čim hitrejšo oskrbo slovenskih bolnikov. In pričakujemo lahko, da bo prišlo do enega nekontroliranega prelivanja javnih sredstev v zasebne žepe, ob čemer ni odveč omeniti, da sta na področju nakupov naših večjih zasebnih izvajalcev zdravstvene dejavnosti v zadnjem času močno aktivni prav Zavarovalnica Triglav in Sava Re, verjetno tudi za denarje, ki so ostali neporabljeni, to opozarjamo praktično poslanci večjih strank v Državnem zboru iz naslova dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. In da bi razpis odpravil čakalne vrste in dobe, ne verjame niti tist, ki so ga predlagali v prvem delu, tistem, ki ni bil izveden še. Ne. Tak je gospa državna sekretarka Tina Bregantova na 41. seji našega odbora dejala, žal je pa tako, da kapacitet za vse te potrebe nimamo. Tudi mislim, da dodatni denar žal ne bo rešil težav s čakalnimi vrstami. Zato se mi prav postavilo vprašanje, ko se je to izrekli nedolgo tega nazaj tudi državna sekretarka, koliko sedanja državna sekretarka lahko trdi, da se bo s tem denarjem in s tem načinom odpravljanja čakalnih vrst povečal kader v nacionalnem zdravstvenem sistemu. To bi res rad slišal, ker oprostite, jaz tega ne razumem zdravo, razumsko, logično. Verjamem pa, da ne razumem, pa znate vi meni pojasniti oziroma javnosti. Gre za to, da pacienti rabijo storitve in pri vsem, kar vlada nam
dela in tudi v koalicijski pogodbi, kar smo zapisali v tretji alineji, vlada se je namenila vključiti zdravstvene izvajalce zato, da se skrajšujejo čakalne vrste. Nikjer ni govora o privatizaciji, o statusnem preoblikovanju javnih zavodov, gre za to, da pacient rabi oskrbo in uslugo. Hitro, kakovostno in takrat, ko jo potrebuje. In tukaj ta demagogija, kaj je javno zdravstvo, oprostite, javno zdravstvo je usluga, ki jo zavarovanec dobi za javno zbran denar. In to pozna cela Evropa. In to, bom rekla, leta se pač vleče, bom rekla, v razprava, kaj je javno zdravstvo. Javno zdravstvo je vse tisto, kar je izvedeno za javno zbran denar. Lejte, naš pacijent, ki nima dostopa do neke usluge, in tukaj imamo zdaj seznam, več kot 50 tisoč ljudi, ki prekomerno dolgo čakajo. A ne? In v 44. členu zakona o zdravstvenem varstvenem zavarovanju je napisano, da ima pacijent, ki je čaka na uslugo prekomerno dolgo, in tukaj imamo zdaj nabor 50 in še malo tisoč ljudi, lahko uveljavlja to pravico tudi v kjerkoli v tujini, se pravi v Evropi. In zavod mu je dolžen poravnati ta račun. Gre za uslugo, ki jo pacijent potrebuje. In prosim, nehajte zavajati javnost o privatizaciji. Gre za uslugo, ki jo pacijent potrebuje. Gre za bolečino, gre za strah, gre za invalidnost. Bolj, ko se odlaga pač nek poseg, bolj je ogroženo zdravje in na koncu tudi nekdo umre, ki čaka v vrsti. In s tem vam takoj odgovorim na to drugo, kar ste izpostavil. Glejte, nacionalni razpis je pač se naslonil že lansko leto in zdaj smo ažurirali na sezname na Nacionalnega inštituta in tam ven, ko smo to prečesali in prečistili, je bilo pač na tisti dan, ko se je začel zakon pripravljati, 50.041 ljudi, ki so čakali ali na operativne posege ali na neko diagnostično preiskavo. In vseh teh storitev je operativnih posegov 17.664 in nekih diagnostičnih preiskav 32.377. In Ministrstvo za zdravje bo naredilo razpis, se pravi za ljudi, da bo imeli dostopnost za človeka, ki ima bolečino, ki tam čaka, mogoče tudi nekaj let. In glejte, na to se bodo enakovredno lahko prijavili vsi tisti, ki imajo, bom rekla, ustrezno licenco in znanje. In tukaj ne bo več razlikovanja, kakšen ima nekdo status. Sredstva bodo v pretežni meri zagotovljena iz sredstev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, iz proračuna in tudi iz evropskih sredstev. Torej, ko bo Ministrstvo za zdravje naredilo razpis pod določenimi pogoji, se bo vsak, ki bo hotel, a ne, izvajati to, se bo lahko prijavil. Tudi poslanec LMŠ Jožef Lenart je opozoril, da javni razpisi ne bodo reševali primarnega zdravstva. Sicer pa v stranki LMŠ pozdravljajo predlagane ukrepe na področju primarnega zdravstva s finančnimi spodbudami, predvsem zato, ker bo s tem izobražen kader ostal v Sloveniji. Epidemija je celotno problematiko pomankanja kadra še dodatno povečala, oziroma jaz pravim temu, da ga je zameglila. Prepričan sem, da so takšnemu stanju pripomogli tudi nesorazmerni ukrepi, ki jih je vlada izvajala. In oprostite, na rekovajih, malo bom grdo rekel, jaz se bojim, da tudi določene zadeve so namerno nastale, da je ta kaos, ne, po svoje, ki je zdaj, tudi, bom rekel, v nekem smislu načrtovan, narekovaj govorim, bojim se, da je načrtovan, da bo vlada določene zadeve zdaj laže speljala tudi to, kar imamo na mizi. Ne znam si drugače razlagati. Glejte, pa poglejmo si te ukrepe zakona, ki ga imamo na klopi, ne? Vsekakor dobro primarno zdravstvo, ne, ker temelj prvih ukrepov je na tem področju. Je seveda temelj, ne, primarno dobro primarno zdravstvo, da je celotno zdravstvo potem učinkovito, da je ta zdravstveni sistem lepo deluje. Tu je pomankanje zdravstvenega kadra največje, tako tudi strokovno delo na primarni ravni ne more delovati kakovostno v skladu z standardi
In problem se tako prenaša seveda potem na sekundarno in pa terciarno raven. Samo zdravljenje je tudi zaradi tega večkrat, zdaj tudi zaradi te epidemije, seveda zamojeno, okrog tega je bilo več rečeno in ustvarjajo se seveda potem čakalne vrste. Na tem drugem, ne, sekundarnem in terciarnem področju, na teh drugih nivojih, ne, in tudi prihaja do teh preobremenitev. Ne. To je tisto stanje, ki smo mu zdaj priča. In tu bi jaz naredil prvo piko, ne, kot eno tak zaključek. Ne. Glejte, tako seveda v LMŠ pozdravljamo te ukrepe na tem področju smeri primarnega zdravstva z temi finančnimi spodbudami, ne, kot tudi še nekaj drugih zadev, ki jih uvajate. Ob zaključku razprave je poslanec SMC Dušan Verbič izpostavil, da se trenutna vlada intenzivno ukvarja z rešitvami, kako določene stvari izboljšati. Meni, da morajo tudi v opoziciji priznati, da se zadeve premikajo naprej, očitki o privatizaciji v zdravstvu pa so po njegovih besedah popolno politično zavajanje. In en od ključnih navedb, da so to nastavki privatizacije, je bila navedba ustrezne delovne izkušnje zdravnikov. Neposredno se to navezuje na 13. člen predloga zakona in tukaj moram priznati, da nekako se zelo težko strinjam in tudi poslušam razprave, ki preprosto to zavajajo. Tukaj se navezujem predvsem na sporočila in tudi dopise, ki imamo vsi poslanci možnost imeti na vpogled, dopise mladih zdravnikov Slovenije in moram priznati, da je tako lepo in tudi vsebinsko močno zapisano, da moram prebrati. Kaj nam sporočajo? Nesprejemljivo je, da se za odgovornega nosilca zahteva dodatnih 3 do 5 let delovnih izkušenj. Zdravnik specialist posamezne stroke ima neposredno po izpitu za sabo že več let delovnih izkušenj, to so najmanj 4 do 6 let specializacije in pol leta sekundarijata. Zato je neutemeljeno zahtevati dodatna leta izkušenj na področju dela, ki ga opravlja. In zanimivo je naslednje. Kdaj je zdravnik sposoben za samostojno delo? To je strokovno vprašanje, na katerega je bilo posamezno področje zdravniške službe že dogovorjeno z določitvijo pogojev za pridobitev licence. Zdravniška zbornica Slovenije je že pred uvedbo instituta odgovornega nosilca zdravstvene dejavnosti, ki ga je prinesla novela Zakona o zdravstveni dejavnosti že v letu 2017, pristojne državne organe pozvala k črtanju in uvedbi dodatnega pogoja delovnih izkušenj, saj zanj ni ne strokovnih, ne drugih utemeljenih razlogov. Moram priznati, da zelo podpiram to mnenje, to sporočilo, to stališče mladih zdravnikov Slovenije in se samo dokazuje tisto, kar sem prej omenil, da tako Cerarjeva vlada kot Šarčeva vlada nista bila sposobna temu prisluhniti, kajti to je nek poseg, neka sprememba, ki prav gotovo gre v korist pacienta. Predhodne vlade niso pristopile k sistemskemu reševanju slovenskega zdravstvenega sistema, ki potrebuje korenite spremembe. Trenutna vlada pa je v zadnjem letu, ko smo se soočili z epidemijo koronavirusa, s številnimi ukrepi poskrbela za vzdržnost slovenskega zdravstvenega sistema. Nedavno je Ministrstvo za zdravje pripravilo tudi predlog zakona o zagotavljanju sredstev za investicije v slovensko zdravstvo, ki postavlja nove okvire ne samo iz vidika infrastrukture in opreme, temveč tudi iz vidika kadrov. Državni zbor bo o predlogu zakona o nujnih ukrepih na področju zdravstva sicer odločal na seji prihodnji teden.